Zdravljeni! No, danes vam bom pa predstavila nekaj krasnega, kar sem dobila pred... Ja, včeraj sem dobila to v roke. Feng Shui rokovnik za leto 2018. Ta Feng Shui rokovnik je napisala, pripravila Tanja Glažar. In v glavnem, zakaj je ta rokovnik poseben? Pod prvo, koliko stane? 19,90, lahko ga naročite tukaj spodaj. In v glavnem, zakaj je ta rokovnik nekaj posebnega? Pod prvo, ker prihaja obdobje zemeljskega psa in pes po kitajskem horoskopu opozarja tam, kjer niso odnosi najboljši, laja tam. In naslednje leto bo zanimivo glede odnosov in Tanja je prišla na idejo, da naredi preprost vodnik, kdaj je dobro za odnose, recimo, če pogledamo tle februar, začetek februarja, 13. februar odličen za odnose, 14. februarja na Valentinovo klicaj na vse, vse bo kresalo, se pravi, mora biti boljš stopiti en korak nazaj. Potem 15. ugoden dan tako za prenovo doma, kot karkoli okrog doma in za denar zelo ugoden dan. Potem tukaj naprej, recimo, cel februar odličen za denar. No in na začetku meseca sva pa dodali, in to je pa zdaj ena stvar, kar sem pa jaz tudi navdušena na tem, sva pa dodali, recimo tukaj za februar, sva dodali karto iz, se pravi, karte prehodu v novo dobo, vers in sicer lahkotnost. Zavedam se, da mi življenje ponuja lekcije. Jaz imam karte tukaj pred sabo. Zavedam se, da mi življenje ponuja lekcije. Lahkotno grem s tokom življenja. Imam izbiro. Lahko se zapletem v drame življenja, lahko pa si preprosto rečem, tako pač je, in se nasmehnem. Ne dovolim, da mi energijo kradejo ljudje, ki so polni strahu in zamer. To je njihova drama. Tudi, ko me želijo potegniti v svojo zgodbo, sem miren, blagoslavljam jih z ljubeznijo in sebi dovoljujem, da grem lahkotno naprej, moj svet je miren. No, in tako je pri vsakem mesecu, zdaj januar, začetek leta, sva dodali vers. Naravnan sem na vibracijo obilja, obilje čutim povsod. To je tale karta obilje. Meni pripada obilje vsega dobrega. Obilje dobrih odnosov, obilje ljubezni, obilje na finančnem področju in obilje zdravja. Ozdravljen sem, odprt sem za nove ustvarjalne zamisli, ki bodo človeštvu koristile na številnih področjih. No, kot spremna beseda ali pa kot začetek, lejte, tukaj je Tanja napisala za celo leto, na kaj naj bomo pozorni, zakaj ta rokovnik, tako da že samo ta vodnik je odličen. No in na začetku sva pa midve dodali karto Nova pot. Dovoljujem, da končni rezultat preseže vsa moja pričakovanja. Nahajam se na pravi poti. Vsak izmed nas je na pravi poti, točno tako kot je prav. Ampak dejstvo je, da pridejo leta, ko je vse bolj mirno, ko enostavno teče. Naslednje leto, pa sem prepričana, že tudi to leto je bilo kar zanimivo glede odnosov, naslednje bo še bolj glede odnosov. Tako da v glavnem, ko se mi zavedamo, da je potrebno nekaj narediti v tej smeri, da ohranjamo svoj notranji mir, no tukaj imamo pred sabo vodnik, recimo za maj, začetek maja, odlično za odnose, odlično za denar, da vidim je kakšen dan posebej, takoj začetek maja, 3. maja, klicaj, biti pozoren na vseh področjih. No in zdaj, kaj sva dale za maj? Svetloba. Jaz sem nosilka, nosilec luči in sprememb. Skozi mene teče božanska svetloba. Jaz sem luč, ki sveti ter nosi ljudem upanje in razumevanje. Povezujem, ta svetloba poživlja tako mojega duha, kot tudi duha drugih ljudi. Žarim. Tako je pri vsakem mesecu, recimo tukaj imamo novo energijo, nove ideje prihajajo kot sporočila, prebliski in slike pred menoj je novo obdobje, da vidim, da je to, to je za junij. Jaz sem več kot se zdi, zavedam se svoje moči.
In ta moč naj bo letos, oziroma v letu 2018, o povezovanju, v strpnosti, v sprejemanju in predvsem, če bomo delali v tej smeri in da bomo mečkam sledili, kdaj so ugodni dnevi za odnose in kdaj naj bomo mečkam bolj pozorni, bomo lažje šli skozi leto. Tako da, lejte, če vas je tale rokovnik poklical, jaz sem jih nekaj vzela, tako da jih lahko tudi naročite pri meni. Spodaj enostavno oddate naročilo, vam jih pošljem po povzetju in v glavnem imate vodnik skozi celo leto, da bo šlo bolj gladko. Tako da, če vas pokliče, naročite in dobite v parih dneh.